Gratka Drzyńska, Róż Most. Igor Prejela, Krupo. Zdaj bo se bilo veliko slavije, ne samo dvoraj iz Kožice, pač možda sam po novem mestu. Prvi še enkrat čestitke, ne imamo veš. Vole. Tako, majstvo. Mogoče zmaga v novem mestu, ampak, tudi sem že rekel, zmagati v domu slovenskega giganta, slovenskega košarkarskega giganta Stožice, ta četrti zaporedni naslov, je tudi, ima svoj draž, ne, bo nekaj posebenega, tako da gaj čemo, štem idealen konc, ono dolgo naporno, uspešne karijere, tako da lep skor ne bi ne. Ja, danes sem po nekem dolgom času v bistvu čutil, da tekme ne gre v pravo smer od prve do zadnje sekunde. Ponovno se je v bistvu zgodilo, da smo napadli posameznih hotel preveč na silo. Posledica tega, da smo imeli takoj 9 izgubljenih žog in ta individualnost se je potem samo še transformirala v obrambo. Ker smo v bistvu tukaj čas četrtine minevali, če dalje manj kolektivno smo tudi igrali v obrambo. Danes povedal, da od prve do zadnje minute nismo imeli nekako nekih možnosti. Smo se vmes približali na 4 točke, ampak spet smo potem začeli solo akcijami z metom, prehitri meti za 3 točke. Smo hoteli v bistvu prehitro prelom tekmo, ampak na ta način ne gre, ko se igrajo finale. Fantje, nekateri so se naučili, ampak večini se še kar ni nič naučili. Ja, povsod je slaviti tako, mi smo si na vsakem še želeli, da bi dobili tekmo še novo mesto pri domačih navijači. Nažalost, v tisti tekmi, kot rečeno, nismo bili osredotočeni na igro in na silo nismo želeli dobiti tekme. Vendar ne pomembno, važno je, da smo prišli do končnega cilja, osvojili naslov, kar bi se čestitali igralcem, oni so najbolj dostižni za ta uspeh. Zahvala celotnemu strokovnemu štabu, vodstvu kluba za izkazano zaupanje. Pozorim in eno zadnje, predvsem tudi naši navijači, ki se nas ponovno v velikem številu podpirali.